Oh! No, vse nekaj smo dobili. Sem koliko je bilo to? 6000 amberjev. No, dobro, za začetek videa. Pozdravljam v novem videu Jurassic World The Game. Danes pa imam pa v planu, da pokažem to, kar je na novi sezoni. Pa zdaj je Jurassic World Rebirth v kinih in pa tudi v igro je prišel. In tukaj so tudi dodali mozozaura, Jurassic World Rebirth. Sem že malo teh questov naredil, ravno toliko, da sem ga odklenil do njega, tako da bomo lahko v tem videu zvalili. In pa tudi park sem malo prerodil, kot lahko opazite. Zdaj sem ga prerodil tako, da lahko dobim čim več teh kovancev iz tega. Tako da jih lahko zapravim na dinozaurih in podobnih rečeh. In pa ustvaril sem novega hibrida, Centiperixa. In sem jih že par naredil. In upravil sem tisti quest s tem, pri temule Valkyriji, tako da imam samo še 2, potem jo bomo lahko odklenili, verjetno že v naslednjem videu. Tako da, ja, moram še 3 hibridne te pterozaure spraviti na level 30, da to dosežem. In sem že naredil pač tega, ker zakaj pa ne. No, tukaj se je že izvalil. Zdaj jih imam 5 skupno, mislim 4, pa en že združen, tako da še nekaj jih bom potreboval. A je znižan? To pa rabim čim prej pokupati po tem takem. A ta je tudi že svojo raziskav naredil. Ja, sem tudi diplotatorja združil, tako zdaj bom kmalu level 40 ga. Pa ta način, kako sem zgradil ta park, mi zdaj daje zelo veliko teh kovancev, po 3 do 4 milijone. Kar zelo porabno, glede na to, kolikor so zdaj te drage bitke. Pa kaj tu ropota? Kdo hoče pobegati? Ta Lux. Rata luta prva, še ene par jih je, upam, da mi rata do konca to. Ne bo. No, vsaj pobegati ne sme. Ta je bila lahka. To je bilo super, upam, da zdaj pridem zeleno. To, na zeleni smo. 10! To je super. Pa ta je tudi za 10, ne, ta je za 5. Ne. No, kmalu bomo lahko Indoraptorja naredili, pa Indoraptorja Gen 2. Za enega že imam dovolj materijala. Mislim, razen Dominus mi še manjka. Zato. No, še to poberem. Pospel mi je tole, dokončati Clash of Titans. In zdaj imam odklenjen tega Banagmusa. Z njim pa še iz... Mislim, da je Alozaurom, pa lahko naredim hibrida. Alonogmius. Prav tako zanimiv zgleda. No, pa tudi tale quest, ki ga običajno na vidih pokažem, sem že upravil za to, ko potrebuješ te VIP points koristiti. In mislim, da sem že oba dva zvalil. Dobil sem sicer še enega tegale. Ja, ga imam že zvaljenega. Ga bom potem združil. Pa kaj je s temi danes? In pa dobil sem, samo da ga najdem, Procentrozaurusa. Mene bolj na kakšnega piščanca spomina, oziroma na Propetalina, ki ima to na nosu pa pod vratom. Ja, zdaj malo zaštekal.
No, lahko še enkrat hranam. Imamo še njegovo animacijo, ne vem, kakšno ima. Mislim, jaz sem jo že videl, še za vas. Ima podobno, kot zadnjič. Sem zakaj ga ne kaže. A to so zdaj vsem odstranili, da jih ne kaže, kako to je. Mislim, da prej jih je dejansko kazalo, ko so tam not. No, spominjam me na kakšnega petelina. Zdaj pa, da se vrnemo k glavni temi. In sicer Jurassic World Rebirth. Imam kar nekaj stvari za odkleniti. Ne vem, če bi te čisto da vse odklenem zaradi tega. Bom šel kar eno pa po eno pobirati. Da bom tele prišparal. In pa še glavna atrakcija tega videa, Mosasaurus Rebirth. Je zanimivo, kakšno to zanimivo ozadje imajo te zadnje čase dinozauri. Je pa najbolj, da ga damo čim prej valiti, ne? Že kar veliko dinozaurov. In pa Hatch. Verjetno potem se bomo preskoknili do takrat, ko je že zveljen, pa vam še to pokazal. Tako se vidimo takrat. No, in sem nazaj. Tačas se je že mosasaur izvolil. Pa tudi tačas sem dal narediti še enega novega hibrida. Linomorphinicusa. Mosasaurus Rebirth. Je malo večji od prejšnjega. Meni se zdi, da je malo večji od prejšnjega. Kaj je to? Creature escaped. Ne razumem, kako je... Mene je tle pobegnil. Kako mi je lahko pobegnil? Meni to res ni jasno. A vsem, ko ga dam... Dokor to. Kako me je lahko pobegnil? Mislim, da se to pro kodu 19 ne bi smel narediti. Mislim, če bi kodu 19 delal in izgubil, bi mi mogel tako pobegniti. Tako pa ne vem, zakaj je do tega prišlo. Pa tudi zelo veliko prostora imam v teh ptičev. Zdaj. Je nekaj novega. Liplerodon, unu... A ta? No, to se že dela. Pa Dimetrodon, tega imam pa tudi na zalog. Ko pa dobim? Mislim, da je mu ta boljši, ta je mu definitivno boljši. Zdaj pa res na glavno temo nazaj in Mosasaurus Rebirth. Par dni nazaj sem šel tudi film pogledat. V času ta prvega dela, ki je bil ta prvi del videa posnet, če nisem šel v kino ga gledat. Pač nisem videl filma, zdaj sem ga pa že pogledal. Je bilo zelo zanimivo, da so dejansko upoštevali najnovejše odkritje glede izgleda spinozaura, da je bil dejansko bolj na vodo vezan, kakor na kopno. Kaj bi zdaj šel mosasaur? Se skriva. Mislim, da je večji od navadnega. To je prejšnji. Ja, to je zelo majhen, primerjal s tem. A je kakšen dodaten ta. Kakšno novo zanimivost? Mislim, da ne. Pa pogledamo še njegovo animacijo. Sej je načeloma ista.
če je mogoče kaj boljša ali pa kaj spremenjena. Malo, Kaj za... A to je še en del animacije, ali... Kaj se dogaja? Že nazadnje s tistim dinozavrom, ki me moja petelina asociira. Kaj je s temi animacijami zadnje čase? A to je to! To je animacija. A zdaj pa bo? Kaj je bilo pa tist prej? A ste videli to? A ste videli? Morski pes je v vodopadu, se zalegel za njegov rep in čudežno izginil. No, to je čudo. Pa to ima že zdaj dosti zdravja pa napada. Koliko bo imel potem šele kasneje? Še to poberem. Ja, pa prej, ko sem razlagal glede to, kar so dodali od Spinozaura. Edina stvar, ki mi je bila všeč, so upoštevali najnovejše stvari glede pač dinozaurov, pač pri Spinozauru. Medtem, ko pa recimo pri Dolofozauru so pa še vedno mu dali tisti uratnik, kakor ga ima tu, če vam ga pokažem. Samo dogotovim, kje je. Ja, tu. Nekje, kam pa je zdaj šel? Kje imam jaz Dilophosaura? Ne, to je Draco. Kje imam jaz Dilophosaura? Ne, tle je Dilophosaur zgen. Kje ga imam? Kako sem ga jaz zgubil? Kje je? A je še tu not? Ni. No, glavnem, bomo še Triceratopsa pa to dodali te, da sem jih malo več dobil. Kar sem hotel povedati, pri Dilophosaurju so drugače odkrili, da tega uratnika dejansko niso imeli, pa niti strupa, ne. Mislim, ni še dokazano, da so ga imeli, pa ga vseeno prikazujejo, kakor da ga imajo. Zdaj smo Triceratopsa povečali. 3000, no to je pa drugo. A lahko se izvem, kje je moj Dilophosaur? Ja, se je res tukaj ga imam. Kaj sem že čisto pozabil. No, tudi njega rabimo povečati level mu. Lahko še za en level. Blast Venom 2. Še za en. Mislim, da je zdaj tudi močnejši že od tega, kaj že je, Indominus Rex. Imamo zdaj še kakšno bitko s Mozozaurom. Kaj pa je to Capotaurus? Ne, tega ima že odklenenega, ne? Ja. Utahraptor. A ni bil ta včasih zastonj odklenjen? Si ga že avtomatsko dobil? Ghost Legend. Resno? Ravno zdaj sem ga dal. Pa sam njega bi lahko uporabil. Kaj pa je tudi kakšna nagrada? Ma solidno. Če sploh pridem do tja, ker verjetno ne bi. To rabimo še narediti, bomo kar na to šli. Capotaurus ne, se mi ne splača, pa še predrugo. Kere nasprotnike mi da, mislim. Zdaj je močnejši. Dilophosaur je zdaj moj najmočnejši. Pa Diplotator. Ko sem jih združil oba dva level 30. Najbolj že še malo nahranimo, da lahko ti se ven dokončamo.
Kjer vam je drugač lepši, ta v Dribor, ta normalen mosozaver? Jaz sem mogoče še tega navajen malo bolj. Ta malo čudno zgleda, če po pravic povem. Ti si bolj. Čeprav mislim, da so v filmu jih dejansko večje naredili, kakor so bili v resnici. To je zdaj moja najmočnejša žival. No, vse ima tudi tako ozadje pa to, ampak vse. No, rabimo ene te školjke. Potem školjke še ene nima. Bom dal kar to. Pa rečem tega. A vi ste šli gledat Jurassic Rebirth film? Meni je bil boljši od prejšnjega, ki je bil. No, ga je zamenil. In me bo napadil. Jaz sem se prišparal vse skupaj. Pa pustil, da me ubije Henodusa, da bom prišel to na mozozaura. To mi je pa zanimivo, ker so rabili v filmu, upam, da ne spoilam preveč, če to povem, ker so rabili kao največjega morskega plazilca, ne? Ker so rabili nagoden kaj dobiti in so mozozaure izbrali. Meni se zdi to malo napačno, kako bi to rekel. Prvo mozozaur ni bil največji. In največji od teh izumrlih, mislim, da bo Megalodon, in sem celo preveril danes to. Drugače pa kit dejansko največji od morskih. Mislim, da sinji kit, ki še živeč. No, zdaj bomo lahko videli ta animacijo od mozozaura za napad vsemi 8. To nazadnje nisem pokazal z tistega. Vse imata iste. Ne vem, zakaj kar drajsa z ustmi po tleh, kaj pesek je. No, to je lepa animacija. Še 4 bitke raven zmagali, pa potem dobim še enega. V glavnem, bila je fora, da so rabili kao te največje morske živali nekde dobiti. Tako da v bistvu bi lahko od navadnega kita ga dobili ali pa od... No, za Megalodona še razumem, zakaj ga niso mogli, ker ga niso naredili, ampak ni obstajal. Če govorimo o tem, kar je obstajal, tudi tazga mozozaura niso naredili. Niti nisem mogel pariti z nobenim prejšnjim mozozaur, tako da bi lahko sam istega mozozaura dali in to bi bilo pač to. No, to bom probal še dobiti, da dobim vsaj pterodona level 40, da ne rabim še enega velit za te. Čeprav si jih nimam nič teh čarcev za njega. Pa šele zdaj sem se spomnil Prostosukusa. Samo da ga najdem, ker ne vem, kjer je. Kaurusa sem jih žimil, pa sem jih vse zamenil za ene druge dinozaure, ker sem hotel unga T-Rex Gen 2 dobiti, zdaj jih ima pa polno. Od tega bom rabil še enkrat na level 40 spraviti. Zdaj pa da najdem Prostosukusa. In nimam pojma, kje se nahaja tu. Do njega lahko še spravimo na level, mislim pač nad level 40. Porabim še 2 narediti. No pa, da ga povečamo. Njega še nisem na toliko spravil, tako da... Lahko ga še enkrat povečamo. Čeprav me pa zanima, ko to menaš, te dinozaure, ko ga je zdraven 2krat upgrade, da šele njegovo sposobnost dobim. No to je, nisem vedel, sem mislil, da ga že takoj
ko upgradeš dobiš. No tukaj, ki jih menjaš iz evre, ne. Pač tako sem tudi jaz jih ogromno zgubil na to foro. Pa vem, da se rabo nekaj nastaviti, kako to, da zamenja pač en drug level, ne lih največjega vzame. Si predstavljate, da ti tega vzame, ker ima te šarce že zapravljene gor. Plateca, propus. To je isto, ko mu zdaj zgleda, če ne še boljš. Ne, nimam benga hibrida. Mislim, da sem to že enkrat gledal, če ga ima. Imam vse 3. Koliko je pa to močen v primerjav? Če ga dam tako, kar dost. Kar dost je močen. Zdaj si pa predstavljate še pterodona, da mu dodam te šarce. To prvo tle, že zdaj je med višjimi gor. Pa se logično tudi 3x40 level je tu. Mislim, da že malo čas naredim Indominus Rexa. Da se vam malo rabo že poslušati od njega. Ja. To za ta video. Upam, da ste uživali. In pa se vidimo naslednjič v bližnji prihodnosti.